Živjo, tukaj Simona, danes sem ti pripravila prakso, kjer raztegnemo predne stegenske mišice. Tako da bomo štartali iz izpadnega koraka, kar pripeljamo desno nogo naprej, preverimo pravi kot. In zdaj lepo raztegnemo, potiskamo sramno kost naprej, odpiraš prsni koš. Torej, pozornost na to, da nimamo dvignjene zdaj zadnjice, ampak res lepo raztegnemo. Zdaj pa zasidramo predno stopalo v podlago, sploh palec, da bomo imeli v bistvu ravnotežje. Močen center dvigneš navzgor, opreš na predno stegensko mišico in še poglobiš. Lepo raztegnemo. Odpiraš prsni koš, pogled naprej in dihaš. Kar globoko dih in izdih. In zdaj, če je mogoče boleče koleno, lahko vedno damo kakšna dekica s vodi, prav? Zdaj bom pa pokazala varianto, kjer še poglobimo razteg, tako da damo levo roko v podlago, pripelaš stopalo k zadnici in primaš, najdeš nart in pripelaš peto k zadnici. Raztegnemo, poglobimo. Kar en globok vdih, izdih pa sprostimo. Vse to naredimo še na drugo stran. Tako da zdaj pripeljamo levo nogo naprej. Res ključnega pomena torej je, da ni stopalo preblizu, ker potem nič ne raztegnemo, samo čutimo koleno. Ok, raztegneš, podaljšaš lepo, tviraš prsni koš, zasidramo palce v podlago in dvignemo trup, ker upremo se na stegno. Odpiraš prsni koš, podaljšuješ, dihaš ves čas, kar globoko dih in izdih. Pa gremo zdaj še v variacijo, kjer poglobimo razteg, torej desna roka je v podlago, pripelješ peto k sebi, najdeš nart in raztegneš. Tako poglobimo položaj. V resnici bi tukaj lahko uporabljali tudi trago, ovili okoli narta in pripeljali stopalo k sebi. Kar raztegneš, globoko dih, izdih, sprostiš, pripelješ nogo nazaj in smo. Namaste.